Jaz že leta uporabljam telefone znamke Huawei in mnogi me sprašujejo, kakšne so moje izkušnje s temi telefoni. In bom povedal, sam najprej grem pa v trgovino Huawei po nov aparat. Skupina aplikacij in storitev, ki poskrbi za celovito delovanje Huawei telefonov, se imenuje Huawei Mobile Services ali krajše HMS. Tu je trgovina z aplikacijami App Gallery, iskalnik Petal Search, mobilni brskalnik, zemljevidi Petal Maps in prostor v oblaku Huawei Mobile Cloud. Super pa je tudi intuitivna aplikacija za snemanje in urejanje videov Petal Clip. Skratka, ogromno vsega. Ključno vprašanje pa je in verjamem, da za mnoge, če se odločim za nakup novega telefona, Huawei telefona, kako prenesti vse aplikacije, storitve, nastavitve, ki sem jih imel na starem aparatu. In to je sila preprosto in pokazal vam bom kako. Potrebujem le eno orodje. Aplikacija Phone Clone preprosto klonira podatke iz starega na novi telefon in to ne glede na znamko starega. Prenesejo se stiki, sporočila, slike, aplikacije. Skratka, vse, kar želite, poklikate in se prenese na nov telefon. Skratka, tako lahko dostopam do vseh storitev in aplikacij, ki so mi zares pomembne. V Huawei trgovini z aplikacijami App Gallery uporabite aplikacijo za iskanje Petal Search. In brez ovir lahko naložite tudi priljubljene aplikacije, kot so družbena omrežja, Facebook, Instagram. Kole, jaz sem vse skloniral, vse prenesel, vse dela in to zelo hitro.